In še v Posavje. Dobovski Fašjen, ki je letos že 24-tič zapored, za teden dni prevzel oblast v občini Brežice. Aktualni župan Molan je ključe občine predal že 19-tič, tokrat podžupani Amaliji. Časa za veselje nova podžupanja po prevzemu oblasti nima na pretek. Ja, v ponedeljek imamo občinski svet, ne? Že to bo jako zanimivo. Ampak tako sem rekla, mi smo ga napolnili, ta proračun, gnara je dost, krat tri, tak da ni problema. No. Žal, čas je takšen, da je potreba proračun sprejeti. Res je, da je v fašniškem času, vendar jaz povem, da je proračun resna zadeva. Jaz verjam, da bi tudi občinski svetniki tako to sprejeli in da bojo potrdili proračun za 24 in 25 in s tem seveda omogočili nemoteno delo. Pustni prevzem oblasti ima v Brežicah skoraj četrtstoletno tradicijo. Danes je županja Vesta ni mogla priti, tako da imamo podžupanjo Amalijo, ki je pa tudi sicer podžupanja na naši občini, tako da mi smo jim ponudili večjo plačo in seveda bolj ugodno službo in je z veseljem sprejela. Kljub ustaljenemu sodelovanju se aktualni župani in Fašjenkova podžupanja razhajata pri pogledu na novo turistično atrakcijo. Mislim, da vse to, kar je povedano, si želimo, razen seveda ziplajna od Šentvida do Britofa, vse ostalo, pa mislim, da so stvari, ki seveda tudi v občini si želimo, pa naj gre to za grad Pišece, za investicije, za hidroelektrarne, konc koncem pa tudi še marsika drugega. To smo malo mi občane vprašali, rekli so, da si to jako želijo, izmajari si želijo in tisti, ki so bolj adrenalinski, si to jako želijo. Tako da v bistvu nam se zdi to jako fajn za te Brežce, ki tu še nimajo. No. Pa tak fina trasa je gor, ne? Od Šentvida dol do Britofa in dolgo bo trajalo. In fino bo, no? In prek vode bojo šli, tako da jako dobro. Če je Molan morda prva leta oblast predajal s cmokom v grlu, je pri tem po 19 letih precej sproščen. Moram reči, da to največ veselje za onih, ko že dolgo let čakajo, da bi prišli na oblast in Dobovski Fašjenk je eno tistih, ki jim da vsaj en teden veselja. Tako da jaz se tega ne sikiram, vem pa ponavadi, da te, ko so v Fašjenki, hitro obupajo in da zelo veseli so potem, ko daje nazaj oblast, kajti to je odgovorna funkcija in treba veliko delati. Dobovski Fašjenk bo oblast aktualnemu županu vrnil v soboto na mednarodnem pustnem karnevalu v Dobovi.